Živjo! Po pošti sem prejela presenečenje, tole veliko kuverto spletne trgovine, papirnati kotiček, za kar se najlepše zahvaljujem. V današnjem videu bom uporabila tudi nekaj tega materiala. Včasih se zgodi, da želimo nekomu v zahvalo podariti kakšno malenkost in da skupna vrednost darila ne presega večje vrednosti. In čokolada ni nikoli zgrešeno darilo. Zato vam bom danes pokazala hitro in enostavno rešitev dekoracije pri zavijanju čokolade. Uporabljala bom papirno osnovo za škatlice, ki je že pripravljena, izrezana in primerna za 100-gramsko čokolado. Ta izrez ali pa izrez za večjo 300-gramsko čokolado najdete v spletni trgovini Papirnati kotiček. Pri sami dekoraciji moramo biti pozorni, da izrez pravilno obrnemo in da pazimo, kje je notranjost in kje je zunanjost škatlice. Jaz si kar označim osnovno stran in zarišem s svinčnikom. Oba zunanja vogala oblikujem v polkrog, lahko s takim priročnim luknjačem ali pa oblikujemo kar z navadnimi škarjami ali pa preprosto pustimo tako, kot je bilo. Robove škatlice bom premazala z metalno rdečim voskom. Nanašate ga lahko s prsti, s čopičem ali pa z gobico. Je res čudovitega odtenka in hkrati tudi zelo prijetno diši, ker je ta vosek iz osnove čebeljega in voska, ki se pridobiva iz listov brazilske karnauba palme. Za dekoracijo izbiram med dvostranskimi papirji. Joj, kako so čudoviti. Ok, izberem tega. Ja, kar težko se je bilo odločiti, kar nekaj časa sem jih obračala. Dobro izmerim želen motiv in ga izrežem. Ker je to glavni motiv, ga prav tako v spodnjem vogalu z luknjačem oblikujem v polkrog, tako da se bo prilegal v škatlici. Izrežem še vse ostale motive in vse skupaj prilepim na osnovo za škatlico. Lepilo je univerzalno in na koncu postane prozorno. Del notranjosti dodatno premažem z voskom. Zdaj sestavim še škatlico. Iz ostankov lista naredim izrez iz srčkov in ga nalepim v notranjost škatlice. Dodam laserski izrez in ga prav tako prilepim. Prilepim še ježka, da se škatlica ne odpira. V škatlico vložimo še čokolado in darilo je pripravljeno. Lahko pa namesto čokolade vložite karkoli drugega. Če pa želimo, pa lahko na vrhu škatlice ob straneh naredimo še 2 luknjici, skozi napeljemo verižico ali pa okrasni trak in tako dobimo žensko torbico. Spodaj v opisu imate link do spletne trgovine Papirnati kotiček in do materiala, ki sem ga danes uporabila pri izdelavi darilne škatlice. Zahvaljujem se vam za pozornost in vas vabim k ogledu naslednjega videa. Hvala lepa.